Poslanci so se včeraj odločili, da Janez Janša ne bo več poslanec v državnem zboru. V večurni razpravi so njegovi zagovorniki dejali, da ni prav, da bi mu oduzeli poslansko mesto, ker s tem ne bi upoštevali demokratično izražene volje ljudi, ki so na volitvah glasovali zanj. Večina poslancev pa je zagovarjala zakon, v katerem piše, da poslanec ne sme biti tisti, ki je pravnomočno obsojen. O tem, kakšen mora biti poslanec, pa imajo svoje mnenje tudi učenci osnovne šole Prevole, ki sodelujejo na otroškem parlamentu. Poslanec mora biti seveda pravičen. Mora delati, zavedati se mora, da dela za ljudi, ne zase. Ne sme krasti. Mora razmišljati pozitivno, pa še zdaj mora biti realen, mora biti prizemljen človek. Pa predvsem mora imati res neka podpora ljudi. Ne? Delati mora za ljudi, pošten, predvsem pošteno, pa da bi znal govoriti, mora imeti neko pravno podlago, da bi bil usposobljen na svojem področju. Politik ne sme krasti, mora biti prijazen do drugih, znati mora govoriti, pač, znati mora tudi voditi državo, pa to je to.